Slavko Studen iz Zaloga pri Cerkljah je izreden rejec, saj je po doseženi mlečnosti že vrsto let med prvih 5 najboljših rejcev krav muznic črno-bele pasme v Sloveniji. Lani je svojo pomlajeno čredo v povprečju dosegel po njegovem le skromnih 12.900 litrov mleka, saj se zaveda, da so njegove krave sposobne prirediti veliko več. Kot pravi, so nedvomno sposobne namolsti 13.500 litrov mleka in to brez težav. Pravi vrhunske črede je bil in ostaja neusmiljen pri odbiri in skrbno premišljen pri izbiri pravih bikov zanje, zadovolji pa se le z izbranimi vrhunskimi tujimi biki, ki so med prvih 5 v Ameriki. Iz njegovega hleva izhajajo že 3 krave, ki so presegle življenjsko mlečnost 100 tisoč litrov mleka. Eno je na žalost izločil ravno pred našim obiskom in nam zato predstavil kravo, ki je tik pred dosego tega cilja. To je krava Rinka. Je v adaptaciji 7 ali pa 8. Na moženah 99 tavžent, izredno dobro osebnost. Krava Rinka je izjemna krava v 7. laktaciji in ima trenutno na moženih 99 tisoč kilogramov mleka. Tretji laktaciji je dala največ mleka in sicer 17.323 kg z osebnostjo 4,01 odstotka maščobe in 3,51 odstotke beljakovin. Njena plemenska vrednost za skupni selekcijski indeks je 155,7, za indeks beljakovin in maščobe pa 159,2. Po pomlečnosti, kot tudi po osebnosti, je ta krava zagotovo zelo vrhunska in ena najboljših v Sloveniji. Po zadnjih podatkih mlečne kontrole je Rinka molzla 45,1 kg mleka na dan, s kar 5,28 odstotki maščobe in 4,21 odstotki beljakovin. Po 225 dneh laktacije pa je namolzla že 9625 kg mleka. Travna silaža pri nas sušimo do 40-45% sušine. Krave dobijo obrok, koruzno pa travno silažo brez sena. Je že 2 leti upokojen. Vendar o prenehanju dejavnosti pri reji mleka kljub temu, da za zdaj še nima naslednika, ne razmišlja. Ko bodo krave molzle manj kot 30 litrov na dan, potem bo verjetno zaprl vrata kmetije, vendar že zdaj ve, da mu ne bo lahko. Kmetijstvo zahteva celega človeka in trenutno nikomur v kmetijski dejavnosti ni lahko. Zase pa ve, da bo vztrajal, dokler bo le lahko, saj drugače ne zna. To je namreč njegov način življenja.